Prav med vama, z Maticem Repcem, je takratni selektor Jure Zdovc izbiral, koga bo kot zadnjega odpeljal na svetovno prvenstvo v Španiji leta 2014. Aleksej, odpotoval si v Španijo, je bilo veselje veliko? Absolutno. Takrat v bistvu sem bil prvič del neke reprezentančne akcije članske in sigurno je bila ta motivacija, da se lahko dokažem. Prvič samo dokažem, da spadam spoh med te izbrane. Takrat nisem pa neki dosti resno razmišljal, oziroma nisem niti razmišljal tam, ali bom šel z njimi sploh, ali bom bil med 12 v ekipi. Tako da na koncu sem bil tudi tako malo presenečen, ampak vseeno, ko sem videl, da lahko, sem še bolj verjel, tako da se pravim. Ko si izbran, ta prvično je sigurno nekaj posebnega. S Slovenijo si aktualni evropski prvak. Imaš občutek, da vam košarkarskim reprezentantom po izjemnem uspehu leta 2017 primankuje volje? Ne. Sigurno ne. To, da si evropski prvak, pomeni tudi to, da se treba nositi s tako odgovornostjo. Da še vedno iz dana v dan dokazuješ predvsem sebi, no, ampak recimo tudi drugim, da si si zaslužil ta naziv in se pravi stremiš k temu, da si še boljši, oziroma kar je naš plan za naprej, da tudi da ostanemo evropski prvaki. Kaj zate pomeni jeklena volja med igro? Med igro pa jaz bi tle najbolj izpostavil to, da ne odneham, se pravi, da ustrajam, tudi če včasih stvari ne grejo, kot si bi zamislil, pa kot bi želel. In je zelo pomembno, oziroma, da ostaješ čim bolj zbran, fokusiran, miren in da enostavno samo delaš tisto, kar znaš in verjameš to, da lahko kljub nekim pacem še vedno se diguješ in greš naprej. To je za mene jeklena volja.